Dragi učenci, prav lepo pozdravljeni. Danes se bomo mi naučili narediti tri vrste božičnih okraskov. Uporabili bomo več ali manj samo papir, pa še kakšne druge stvari za okrasiti te okraske. Potrebujemo seveda še lepilo. Jaz imam tukaj enega tega za papir, pa še tašnega tekočega. Je čisto vse en kakšen tekoče lepilo, mogoče je za vas bolj uhu, ne uhu, mekol. Ker tale uhu fejs smrdi, pa lahko glava boli, samo v trgovini so imeli samo tega pač. Pol imam še bleščice, take malo večje. Meni so bolj všeč te ta velike, ki jih lahko eno po eno lepaš, pa še niso pol povsod, ne, ker tiste ta male so čist povsod. Potem imam en kup barvic, takele markerje imam, metalik. Še ene take zvezdice, pa kamenčke. Vrv, a ne, vrv bomo rabili pol za obesiti. Škarje, ne vem, a sem že povedala. Pa čist navaden bel papir. In zdaj prva stvar, ki jo bomo mi ustvarjali, bo veriga, a ne. Verige smo mi v šolah veliko delali. Pa vam bom kar pokazala, kako. Zdajle bomo vzeli kar ene par, recimo jaz bom takole tri papirje, tri liste papirja vzela. Da ne bomo rabili tokrat rezati in jih bomo takole nastrigali po dolžini. In bomo nastrigali. Tako, in vsak ta trak po širini bomo nastrigali, ne po dolžini, a ne. Vsak ta trak bomo skupaj zlepili. Na takle način. Namažemo en konc z lepilom in čez prilepimo drugega. In tako bomo mi zdaj gradili našo verigo, a ne. Takole bomo čez dali nov konc papirja, namazali z lepilom, zalepili in tako dalje. Vidite, in bo nastala taka veriga. No, pa bom jaz zdaj to dokončala, pa bomo malo pohitrili posnetek. No, takole. Vidite, kaka dolga veriga je nastala. Jaz sploh ne morem celo pokazati. Zdaj bomo naredili še eno drugo vrsto okraska, na koncu bomo pa s tem našo smrečico okrasili. Zdaj bomo vzela pa en nov list papirja in bomo naredili angelčka. Samo da ta angelček ne bo čist bel pa dolgočasen, bom jaz zlatim telim markerjem nanj narisala črte ali pa kroge ali pa karkoli. V bistvu vi lahko po svoje porišete, pobarvate, lahko tudi barven papir, kar uporabite, lahko uporabite časopisen papir. Sem pa na internetu videla, so natisnali note nekih božičnih pesmi, pa so tisto uporabili, je bilo tudi lepo videti. Tako da bomo zdaj to pobarvali pa okrasili. No, takole, to je čist ena brezvezna risbica, kar ne rabi biti, ne vem kaj, ker boste videli kasneje, zakaj sem to porisala. Jaz sem pač neke vzorčke narisala. Zdaj bomo dali pa tale kos papirja na pol in ga bomo prerezali na polovico. No, zdaj bomo pa ta papir prepogibali takole po širini v harmoniko. Kar oba dela prepognemo harmoniko in se potem vidimo nazaj.
No, zdaj bomo pa takole gor, skupaj jih bomo dali, ta dva dela, in bomo tukajle jih skupaj zavezali. En konc špage bomo odrezali. In takole pod vrhom, tam recimo na eni tretjini, bomo mi skupaj zavezali, pa kar naj bo od zadi, naj bo vozil, da se ne bo videl. Takole. Pa tele del, tole, ki stran štrli, lahko porežemo stran. No in zdaj nam še kar ni jasno, ne, kaj smo mi s tem naredili. Bomo pa zapognili ta dva dela dol. In te dva bomo razprli. A nam je že kaj bolj jasno? Iz tega bo nastal en tak angelček. No, zdaj bomo pa, vidite tole tukaj. Tukaj bomo namazali, namazali lepilo, da bomo spodno tole kikelco bomo skupaj zlepili. Evo ga. Smo ga zlepili skupaj, lepo takole, zdaj ima naš angelček ima krila. Krila lahko še malo takole razpremo, krila ima, kikelco ima in kaj mu zdaj še manjka? Glava. No, za glavo pa lahko uporabimo tudi kakšen takole star okrasek. Oziroma kakšen takšen, ne vem, tale ni imel špagce, pa bomo, se jo bomo itak pol tudi rabili, ampak jaz sem se odločila tega uporabiti in ga bom nalepila tukaj gor. Zato pa rabim mi eno tekoče lepilo, a ne, ker to za papir ne bi pač, ne bi držal. In nanesem lepilo tukaj na vrh kril. In pritisnem gor tale naš okrasek, ki bo služil kot glava. Ne bomo mogli pa s tem mi malo počakati, da se to prime. Vmes bomo naredili pa en drug okrasek še. No, tole bom jaz dala sušiti, pa se vidimo pol. No, vmes, dokler se posuši tisle naš angelček, bomo naredili pa še en okrasek in sicer smrečico. Pa jo bomo najprej narisali in pobarvali, potem jo bomo pa izrezali. Ne bomo risali take smrečice, da bi rekel prav iz s temi cik-cak vejami, a ne? Ampak samo trikotnik. Takole naredimo trikotnik. In zdaj lahko okrasimo, pobarvamo, kakor nam paše, a ne? Jaz bom naredila kar zeleno, pa bom imela gor okraske pa lučke. Bom jaz zdaj to na hiter posnetek dala, pa potem pogledamo, kaj sem naredila. No, takole, moja smrečica je taka, zdaj jo bomo pa ven iz tega papirja izrezali. No, in zdaj, ko je izrezana, bomo tudi tole našo smrekco prepognili v harmoniko. Takole. In zdaj bomo vzeli zobotrebec in ga speljali čez tole našo smrekco. Najlažje bomo to naredili takole od vrha čez špičko. Previdno, da ne bomo vse strgali. Mogoče je dobro, da vam tukaj malo starši pomagajo. Ker ni tako zelo lahko. Še boljše bi bilo, če bi iz šivanko najprej luknjo naredili. Ampak bomo poskusili brez.
ne bo šlo, več ta poševanka. Takole, vzamemo čim večjo šivanko, zato da bo luknja dosti velika, da bo šel zobotrebec skozi, pa res pazimo. Evo, to pa je šlo. Res pazimo, da se ne špiknemo tole, naj vam starši naredijo. No, da bomo pa čez to luknjo dal zobotrebec. Evo. No. No in zdaj, ko je zobotrebec skozi, bomo zelo previdno tole smrečico po zobotrebcu gor raztegnili. Ja, zdaj nisem lih lepo zacentrirala, a ne, ni lih na sredini. Takole. Ja, vidite, lahko bi bilo veliko lepša, ne, pa tukaj na vrh se je malo strgala, ampak na tak način tudi lahko naredimo okrasek, ta ni res lih najbolj lep ratu. Zdaj, da bomo tukaj, da ne bo se nam, da se nam ne bo tale zobotrebec vozil, ga bomo mačkam pritrdili z lepilnim trakom. Čist majhen košček rabimo. Tukaj na zgoren del bomo pa spet pritrdili eno vrvico, ki jo bomo prej že zavezali v zanko, zato da bomo pa lahko seveda obesili na našo smrečico. Tole res ni preveč lepa tale. Boste bi lepš naredili. Evo. In zdaj lahko mi to smrečico, kakor nam paše, tudi ukrasimo. Jaz sem tukaj le ene take zvezdice. Posod bo zdaj te bleščice, ampak nič hudega. In bom jaz na zobotrebec, evo, na vrh zobotrebca sem napičila še eno zvezdico. Zdaj pa že kar nekako zgleda, a ne? Zdaj grem pa pogledat, če je naš angelček se že posušil. Takole, tale angelček se je že posušil, ne še čist, ampak lik toliko, da drži. In zdaj ga bomo mi še mačkan okrasili. In sicer bom jaz okrog pasu angelčka tukajle zavezala en lep trak. Bom poskusila narediti pentlo. Mašanco, a ne? No, takole zdaj izgleda tale mašanca. Jaz bom pa na sredino te mašance nalepila še eno zvezdico, takole pod vrat od tega angelčka. Evo. In zdaj samo še napeljamo vrvico skozi tale naš okrasek. To sem malo predolgo vzela, nič hudega. Evo. In naš angelček je nared, da ga obesimo na jelko. Lahko naredimo jih več, lahko je eden. Lahko pobarvate krila, lahko so beli. Recimo na mest tele krogalce bi komod uporabili. Tudi stiroporaste krogalce. Take naprimer. A ne, za glavo pa bi gor narisali obrazek. Jaz sem se pač odločila za takšnega, ker sem imela lih tole kugalco na voljo. Tako da to je to. Danes smo ustvarili se prav takšen okrasek smrečico. Potem angelčka in seveda našo papirnato verigo.
Zdaj bomo pa mi našo smrečico s tem še okrasili, potem se pa poslovimo za danes. Našo smrečico smo okrasili s temi okraski, ki smo jih sami izdelali. Sicer sem imela že prej tudi okrašeno, a ne, sem imela že druge stvari gor. Jutri se bomo pa naučili narediti tudi okraske iz slanega testa. Te bojo pa še bolj zanimivi, pa še bolj se bomo lahko izrazili, pa bili kreativni. Tako da se vidimo jutri. Čau, čau!